Prvi polčas brez pravih priložnosti, tudi v drugem na začetku, potem pa v zadnjih 15 minutah ste nekako začeli prevladovati in na koncu zmaga z 2-0. No, pri nas že postaja neko statistično dejstvo, da v zadnjih 15 minutah smo sposobni neko novo energijo prinašati v tekmo in biti bolj nevarni. Mi smo v ključnem momentu zadeli, takrat, ko je bila tekma najbolj odprta. Nekajkrat smo bili blizu tega, da se vrčemo, pa smo odzadi v obrambi držali vse zadeve in potem z enim prelepim zadetkom tudi prišli v vodstvo in tokrat ga nismo izpustili iz rok, ker smo se močno zavedali, kaj nam te tri pike pomenijo. Tempo ostaja hud, v sredo nova tekma, tokrat boste gostili oziroma boste gostovali v Kranju. Zdaj prihaja ključen niz tekem za nas in smo se ga lotili z današnjo zmago s pravim pristopom, sedaj pa mi moramo seveda nanizati nekaj zmag, da bi lahko upali v nekem priključku za mesto, ki vodi v Evropo, tako da zmago bomo sladko proslavili, ampak potem z jutrišnjim dnem začnemo že pripravo, ki nas bo popeljala v Triglav, v Kranj, kjer moramo tudi zmagati. Lahko rečemo, težka tekma, na koncu pa 15 minut in 2 zadetka in zmaga je tu ponovno na domačem terenu. Ja, ena zelo, zelo težka tekma, čvrsta, trda in z dvoboji na obeh stranih in na koncu nam je uspel pretvoriti tiste par priložnosti in zadeti 2 gola. Na koncu smo pač bili toliko boljši od njih, bili mogoče malce bolj skoncentrirani in na koncu upam, da nas bo to poneslo v naslednja kola z nekim dobrim nabojem. Celjani so sicer na začetku tekme nakazali, da si želijo predvsem 3 točke in potem tudi v drugem polčasu imeli nekaj priložnosti, vendar ste to dobro zaustavili v obrambi. Ja, mi smo vedeli, da Celje ni naivna ekipa oziroma, bom rekel, imajo zelo dobre posameznike v ekipi, ki lahko v sekundi presenetijo in zadanejo, vendar mi smo skušali skozi celo tekmo vršiti pritisk, ni nam ratevalo prvih 70 minut, nismo nekako povezali neke igre, ampak na koncu se je videla tudi naša dobra pripravljenost in na koncu smo uspeli pač dati 2 zadetka več. Trda, težka tekma, brez pravih priložnosti v prvih 60 minutah, v zadnjih 15 minutah pa 2 zadetka, Domžal in poraz je tu. No, mogoče se ne bi mogel popolnoma strinjati z vami. Mi smo že na začetku tekme pokazali, da v Domžale nismo prišli z namenom zgolj obraniti svojo mrežo nedotaknjeno, ampak smo prišli z namenom, da bi dosegli zadetek več od nasprotnika, da bi zbrali 3 točke. Res je, da je bila tekma seveda čvrsta, trda. Obe ekipi ste bili izredno disciplinirani, mogoče z malo priložnosti, vendar v nekih ključnih trenutkih so se nam ponudile bolj zrele priložnosti, ki jih žal nismo izkoristili, tako kot pred 3 dnevi v Gorici in v nadaljevanju, v zaključku, ko se je tekma lomila, je Domžale izkoristilo eno tisto pravo priložnosti, glede na to, da je bil tisti drugi zadetek zgolj še pika na i v naših obupnih poskusih, da bi uspeli izenačiti in tekmo zaključiti vsaj s točko. Tempo ostaja, v sredo že nova tekma in potem ponovno v nedeljo. Kako se boste prilagodili na ta tempo? Ja, prilagajamo se, tako kot se prilagajajo vsa ostala moštva. Že jutri imamo nov trening, vmes zagotovo bomo imeli en dan počitka, kajti igralci ga potrebujejo. In v sredo nas čaka nova tekma, tako kot soboto. Imamo sicer nekaj težav s skromnim številom igralcev, glede nekaterih poškodb, ampak verjamem, da bodo lahko vsi tisti, ki so do zdaj na kljub tema dvema porazoma prikazali dobro, spodobno igro, nadaljevali v tem ritmu še v nadaljevanju. Miha Zajc, začeli ste dobro, na koncu pa se vam ni šlo v zadnjih 15 minutah. Ja, mislim, da smo prvi polčas odigrali kar dobro, v drugega pa spet vstopili malo slabše, Domžale so vzele pobudo in na koncu nas kaznovali z 2 zadetkoma. Sredo nova tekma, hitro bo potrebno pozabiti današnji poraz proti Domžalam. Ja, definitivno, hitro moramo pozabiti, se dvigniti in že v sredo proti Zavrču odigrati najbolje in zmagati.